Ja, današnji dogodek je četrte tematske konference, je nosil naslov oziroma vprašanje, kako povečati prodajo. To je sicer vprašanje za milijon dolarjev. Na njega seveda danes nismo uspeli, niti nismo imeli na namen direktno odgovoriti, ampak smo preko 8 projektov, ki so jih prikazali različni založniki, samozaložniki, knjigarne, poskušali izmenjati dobre prakse. Zdi se mi zelo pomembno, da v panogi začnemo sodelovati tudi na ta način. Panoga včasih na nek način včasih skriva podatke drug pred drugim. Danes pa smo odprto govorili o vsebini, o kreativnih zasnovah, tudi o številkah, tako da se mi zdi pomemben dogodek, ne samo primarno z tega vidika, da bi odgovorili na to vprašanje, čeprav je bilo par poskusov seveda odgovoriti na to vprašanje, kako povečati prodajo, ampak je pomembna izmenjava dobrih praks, sodelovanje, druženje, mreženje. Ja, nam so kupci vedno na prvem mestu, ne, in vedno delamo vse, da se v knjigarni počutijo dobro. Nikoli ne, da zasledujemo samo tega, dobiček, prodaja, mislim, da je to bistveno. Ne. Za njih organiziramo različne knjižne bodmaje za vse generacije, kjer se dejansko lahko ljudje srečujejo, se imajo fino, dobijo neko pozitivno energijo in zraven seveda se pogovarjamo o knjigah, ki jih na koncu tudi kupujejo. V tem času naglo spreminjajočega se knjižnega trga smo zmišljali o tem, da je najbolj pravi mora biti pristop gibki knjigotržki in smo poiskali takšen odgovor na to, kako knjigo približati bralcem. Odločili smo se za tako imenovano netradicionalno trgovino, non-traditional sales outlet, se pravi, da smo razvili poseben koncept knjigarne na presečišču kulture in kulinarike, Kul knjigarno in špeceriji na Slovenski 46 na Vogalu v Ljubljani. Hkrati smo želeli, da ta prostor živi in diha z mestom. Natančno smo tudi razmišljali, koga nagovarja. Nagovarjamo nišno publiko, ljudi, ki jih zanimajo dobre knjige, ki jim ni vseeno, kaj dajo vase, tako skozi oči kot skozi usta, in skrbimo za to, da je izkušnja nakupovalna knjig zelo skrbno izbrana, tako imenovana kurirana izkušnja. Veseli smo vseh ljudi, ki pridejo k nam na kolesu, z rolko, peš, ki nas vidijo skozi okno avtobusa, saj je knjigarna na enem najbolj prometnih Vogalov Ljubljane, v Hribarjevi hiši, ki je pa že hkrati, pa vemo, da vsaka invencija je tudi vračanje nazaj k tradiciji in spoštovanje tradicije, saj knjigarna ta, ki je, naša Kul, je v prostoru Hribarjeve hiše, dela arhitekta Maksa Fabijanija, kjer je nekoč bila prva ljubljanska pražarna kave in delikatesa Planinšek. Temu se poklanjamo tako, da tudi zdaj skrbimo, da so knjige zmeraj obdane zelo dišečo in zelo dobro kavo. In naslov moje knjige je Ogen, riti kače niso za igrače. Sprva sploh nisem verjela, da bo ta knjiga doživela tak uspeh, zaradi tega, ker sem bila pri njej deklica za vse. Vendar pozneje, ko sem ugotovila, da na Slovenskem podobne knjige ni, sem do te svoje lastne knjige začutila neko čisto drugo čustvo in sem jo želela predstaviti od severa do juga, pravzaprav povsod. Rekla sem si, s to knjigo moram priti med ljudi. Sprva je bilo težko, ker me res niso poznali, ker knjiga govori o spolnosti na Slovenskem na začetku 20. stoletja. So imeli do nje tudi ogromno predsodkov, vendar mi je sčasoma uspelo in sem knjigo predstavljala tako po knjižnicah, med upokojenci, celo v župniščih. Sem jo predstavljala, to pomeni, da so ljudje željni slišati, kakšna je bila ta intima babic in dedkov. In še nekaj je pomembno za to knjigo. Ta knjiga je povzročila v slovenskem prostoru revolucijo. To pomeni, da se bomo Slovenci začeli počasi prebujati iz svojih okopov in se bomo začeli o spolnosti pogovarjati. In če kaj je zame osebno to njena največja vrednost in če jo ljudje še kupujejo, če jo berejo, če s pomočjo nje ustvarjajo svoje družinske, lastne intimne zgodbe, verjemite, da to zame največja sreča.